Mene zanima vaše mnenje in mnenje vlade na splošno, in sicer na temo socialne kapice. Združenje Manager je včeraj pozvalo ministra Žerjava za uvedbo socialne kapice, in sicer ne nad 3000 evrov bruto na mesec, medtem ko je Zveza svobodnih sindikatov absolutno proti in vas poziva, da tega ne storite. Zanima me vaše mnenje. Ja, naše mnenje je seveda pozitivno, sicer ta ukrep ne bil predviden s koalicijsko pogodbo. Mi bomo seveda napravili tudi nekaj izračune, ne samo glede finančnih, se pravi, učinkov na proračun, ampak tudi kakšna skupina ljudi bi bilo to zajeta, kakšna delovna mesta. In bomo o tem seveda vodili tudi dialog s socialnimi partnerji in upamo, da bomo uspeli pripričati, da je to dober ukrep. Kažejo pa analize, ki so bile narejene še za ministra Gasparja, da je to eden od ukrepov, ki lahko pospeši zaposlovanje. Tako da mislim, da bo tudi na koncu na tisti strani, ki zastopa delovna mesta, razumevanje za tak ukrep. Dobro, se če nije vprašanj na temo današnje seje vlade, se ministru zahvaljujem.